Dežela Nije je v veliki nevarnosti. Najzlobnejši gusar grozi, da bo uničil Petra Pana. Petra Pana zvabim v past in bam, ga ujamem. Pošasti iz nočnih mor so na prostosti. Mihac! Hudobni sinaps. Ne boste mi pobegnili. In zarotniške čumbe. Ali vidiš, Ponirek, ali vidiš? Magična knjiga o deželi Nije. Jih bodo Peter in prijatelji lahko ustavili. Ali ni ta oblak malo čudne oblike? Sinapsa! Bežita, držim ga! Daj no, kljuka! Ne reci, da ste prišli sem samo zato, da bi vas spet zmleli. Tokrat sem mogočnejši, kot si lahko predstavljaš. Ali se bo prerokba uresničila? Je knjiga kriva za vse to? Mihec, magična knjiga Nije je najmočnejša čarovnija v vesolju. Oglejte si razplet junaške pustolovščine. Zgrešil si! Ste pripravljeni? Na nove dogodivščine Petra Pana. Peter Pan. Iskanje knjige Nije.